Prva postna nedelja v krogotoku B. Božja beseda na postno, na prvo postno nedeljo je tole, berilo. Bog sklene zavezo z Noetom. In znamenje te zaveze, da Bog nikoli več ne bo poslal vesolnega potopa na zemljo. Mavrica je znamenje te zaveze. Kadarkoli tako govori Gospod Bog, kadarkoli bom zagledal mavrico na nebu, se bom spomnil zaveze in več ne dovolim potopa. Toda pazimo, Bog ni samo gospodar vode, Bog ni samo potopa gospodar, ampak Bog mu da tudi ogen. Se pravi, da moramo imeti nekako strah in trepet, kakor pravi apostol Pavel, s strahom in trepetom moramo služiti Bogu, da ne bi prišli v pogubljenje. Vode, poplava Bog ne bo več dopustil, ima pa ogen. To je mimo grede povedano. Evangeljski odlomek, vsi trije evangelisti, Matej, Marko, Luka, omenjajo, kako je duh, sveti duh, Jezusa povedal v puščavo, da se je tam postil 40 dni in 40 noči. Mi pa nadaljujemo razlago svetomašne daritve in sicer to nedeljo nameni svete maše. Kakšni so nameni svete maše? Najprej hvala. Sveta maša je najprej hvalna daritev. Hvala. Prvi namen svete maše je hvala. Bogu gre najvišja hvala, najvišja čast, najvišja slava. To je tako imenovani lavretični namen. Grška beseda latreja pomeni pri starogrških pisateljih to, da se vržeš na obraz pred Bogom. S tem najbolj počastiš recimo vladarja. Da so se vrgli stari Grki na obraz pred vladarjem. Proskynezis. To je najvišja čast, ki jo damo Bogu. Tako vidimo, modri z vzhoda so padli na obraz pred malim Jezusom. To je slava, ki gre samo Bogu. Torej, pasti na obraz, ne gre več vladarjem, ne ve več kraljem, nobenemu drugemu. To najvišje češčenje gre samo Bogu. Torej, prvi namen svete maše je hvala, slava, čast. Sveto pismo pravi takole. Libanon nima dovolj drv za daritveni ogen. Njegovi živali ni dovolj za žgavno daritev. Psi narodi so kakor nič pred Bogom. Ker mašna daritev, zmašna daritev je neskončna počasitev Božjega veličastva. Zato nobenemu človeku ne darujemo. Takole pravi sveti Avguštin, kateri duhovnik je namreč na kraju, kjer počivajo sveta telesa, relikvije, kateri duhovnik je kdaj rekel, darujemo tebi, sveti Peter, darujemo tebi, sveti Pavel, tebi, sveti Ciprijan mučenec. Dar darujemo Bogu, ponavljam, dar darujemo Bogu, ki je mučence svetnike ovenčal. Jasen je primer Pavla in Barnaba, ko se jima likaonci hoteli darovati kot bogovoma,
sta pretrgala svoje oblačila in sta rekla, nisva midva Boga v človeški podobi, kajti ta najvišja daritev pasti na obraz gre samo Bogu. Torej prvi namen mašne daritve je hvala, čast Bogu. Drugi namen pa je zahvala. Bogu smo dolžni zahvalo. Edino Božji zveličar kot najbolj ljubljeni sin nebeškega očeta je mogel dati Bogu hvale vredno zahvalo. Zato se tudi Evharistija, sveta mašna, daritev imenuje Evharistija, to je zahvala. Kaj sploh moramo dati Bogu v znamenje zahvale, hvaležnosti? Od vekomaj nas je ljubil z neizmerno ljubeznijo. Celo svojim angelom je zapovedal, naj nas varujejo. Poslal je na zemljo svojega edinorojenega sina, ki je za nas trpel, umrl, kako revni smo. Na eni strani je dolžnost hvaležnosti do Boga, hvaležnosti za vse, kar nam je dal, na drugi strani pa smo dolžni Bogu dati zahvalo. Kaj more biti vredno njegovi dobrot? Zato tudi psalmist pravi, kaj naj povrnem Gospodu za vse dobro, kar je mi je storil. In odgovor, kelih odrešenja bom vzdignil, kelih zveličanja bom vzdignil, se pravi maša. Sveta maša je zahvala, ki je edino vredna Boga, saj mi se ne moremo popolnoma Bogu zahvaliti za vse. Zato je mašni namen med drugim tudi zahvala Bogu. Sprava, to je tretji namen svete mašne daritve. Pi 12. V svoji okrožnici Mediator Dei, se pravi Božji srednik, takole pravi. Brez dvoma nihče ni mogel razen Kristusa polno vredno zadostiti vsemogočnemu Bogu za krivdo človeškega rodu. Zato je Kristus hotel biti žrtvovan na križu kot spravna daritev za naše odrešenje, za naše grehe. In tako sveta maša ni samo spravna daritev za nas smrtnike v tem življenju, marveč za vse, ki počivajo v Kristusu in so odšli pred nami v večnost. Z znamenjem vere in spijo v snu, naj smo torej v tom stranstvu ali v on stranstvu, od prav istega Kristusa se ne ločimo, se ne oddaljimo. Sprava. Mnogi se čutijo in čudijo, zakaj Bog sedaj tako hitro ne kaznuje, kakor je kaznoval v stari zavezi. David je podlegel skušnjavi in se je samo nekoliko prevzel, da je dal prešteti svoje ljudstvo. Prav to beremo v svetem pismu, da je David zapovedal preštevati ljudsko štetje, koliko je prebivalcev. V kroniški knjigi potem beremo tole, da je Satan spodbudil Davida, da naj prešteva svoje ljudstvo. To je pa napuh, da bi se potem David lahko ponašal, toliko milijonov prebivalcev vojske ima. Bogu ni bilo všeč, da je David zapovedal preštevanje svojega ljudstva. Zaradi tega enega samega greha je potem Bog rekel Davidu, sedaj pa izvoli, ali 3 leta lakote, ali 3 dni preganjanja, ali pa 3 leta kuge.
In David je potem izbral to srednje, rekel je, rajši padem Bogu v roke, ker je usmiljen, kakor pa ljudem. Potem zaradi enega samega pogleda, bilo je tako, da so skrinjo zaveze nesli in ko se je skrinja zaveze hotela prevrniti, se je eden dotaknil svete skrinje zaveze in je bil takoj mrtev. Svetih reči, danes žal se zgodi tudi tole, da vdrejo v cerkev, hostije raztresajo po oltarju in vzamejo zlato monštranco. Poglejte, in Bog jih ne kaznuje takoj. V stari zavezi pa takoj kaznoval. Zakaj ne? Ker je maša spravna daritev. Srce Jezusovo sprava za naše grehe. Potem pa še četrtič prošnja. Namen svete maše je tudi prosilna, prošnja. V tem nam priskoči na pomoč sveta mašna daritev, prošnja k svetemu duhu. Poglejte, duhovnik najprej reče v glavni prošnji takole, molimo. Potem je nekaj časa tihota. Zakaj? Ker se ta glavna prošnja imenuje kolekta. Kolekta pomeni zbiralna daritev. V tihoti takrat morajo verniki svojo prošnjo v srcu povedati in tako duhovnik v tihoti zbira tihe prošnje svojih vernikov in potem pove glavno prošnjo. Naprimer, molimo Gospod Bog in te prosimo, da bi naša srca bila tam zgoraj pri tebi, ne pa tukaj na zemlji. Torej, glavna prošnja. Torej, sveta maša je tudi prošnja daritev. Maša se začenja s vstopnim spevom. Potem pa križ. Veste, ko se pokrižamo, pomislimo na to, ko je Bernardka, lurška Bernardka, zagledala lepo gospo tam v Masabejski botlini v Lurdu. Lepo gospo, imela je rožni venec Bernardka, pa se je hotela pokrižati, pa ni mogla. Šele ko se je lepa gospa sama pokrižala, lepo se je tudi ona. Naš križ mora biti lepo narejen. Pokrižamo se svečano, zbrano, počasi. Poglejte, ko se dotaknemo čela, rečemo v imenu očeta. Glava, čelo je vidni del telesa. To mesto velja očetu, v imenu očeta, čelo. Potem pa sina na prsi. Od očeta gre počasi roka na prsi, kjer je sin. Roka se ustavi na prsi in rečemo in sina. Potem pa se roke raztegnejo, sveti duh napolnjuje ves svet, ramena in rečemo in svetega duha. Gospodov duh namreč napolnjuje ves svet in povezuje vse stvarstvo. Prelepi križ, imamo, kot vemo, dva križa, latinski križ ali velik križ in pa grški križ, ko naredimo križec na čelo, na usta in na srce. To pred evangelijem. Potem pa sledi kesanje. Veste, kak je duhovnik pri oltarju se nekoč kesal? V imenu vsega ljudstva. Niso grehi vsi njegovi, ampak v imenu vsega Božjega ljudstva na svetu je takole dejal. Pred obličjem tvojega Božjega veličastva, Gospod Bog, priznavam tebi,
mojemu Bogu in stvarniku, ter tvojim svetnikom, moja krivda, ker sem grešil za napuhom, sovraštvom, nevoščljivostjo, s pohlepom, lakomnostjo, poželjivostjo in nečistostjo, s požrešnostjo in pijanostjo, z lažjo in krivo prisego, ter z mnogimi napakami, ki iz teh grehov izhajajo. Naj naštevam še več, skratka, kar pogubljal sem se z vidom, sluhom, vonjem, okusom in tipom, predvsem pa v mislih, besedah in dejanju. Zato, Gospod moj Bog, ki upravičuješ krivične, upraviči mene in me zbudi od smrti k življenju. Danes rečemo, priznam Bogu Vsemogočnemu, takrat pa vidite, kako se je mašnik v imenu vseh je priznaval svoje grehe. Kako globoko so morali to dojemati navzoči verniki, ko je strežnik v imenu njih in vseh odsotnosti izlil pred Bogom ponižno priznanje. Glede kesanja lepo pravi sveti Hieronim, nečistnica v evangeliju se je rešila, ker je bila krščena z lastnimi solzami. Tisti krasen primer, ko se je ta javna grešnica tam na tleh ležala v hiši Simona Farizeja in je poljubljala Jezusu noge, jih močila svojimi solzami in brisala se svojimi lasmi. In Simon Farizej je rekel, če bi bil Jezus res sin Božji, potem bi vedel, kdo je ta grešnica. Jezus pa je rekel, Simon, imam te nekaj povedati, dva upnika sta bila, dva dolžnika in eden je bil dolžan samo malo psoto, drugi pa veliko. Katerega bo bolj ljubil? Tisti, kateremu je več odpustil. Priznam. Pri kesanju mašnik glasno izreče odvezo. Ta odveza pa ni ista kot zakramento spovedi. Zato, če je kdo v smrtnem grehu in posluša to odvezo v začetku svete maše, ne sme iti pristopiti k upajilu, čeprej ne upravi zakrament sprave spovedi. Skupno kesanje še poglobimo z recitiranjem ali petjem Gospod, usmili se. Potem pa sledi slava. To je glorija. Papež Telesfor takole pravi, je zaukazal, na božično polnočnico mora zadoneti Hymnus Angelicus, angelski spev. Zakaj je slava tako veličastna? Zato, ker si jo intonirali angeli v božični noči. Slava Bogu na višava in na zemlji mi ljudem, ki so mu po volji, pa tudi zato, ker v tej himni ni nič računarskega. Ne hvalimo, ne slabimo, ne molimo Boga zaradi tega, ker nas je na primer poklical v življenje, ker nam daje dobrote. Marveč se mu zahvaljujemo zaradi njegove velike slave. Srečni smo, da smemo slaviti Božje veličastvo. Papež Simah je določil, naj slavo pojejo ob nedeljah in praznikih. V vzhodni cerkvi dodajajo še vrinke, trope. Takole pravijo na koncu, edino ti si sveti. Marijo posvečuješ, edino ti Gospod, Marijo vodiš, edino ti najvišji, Marijo v nebesi kronaš. Glavna prošnja, o tem smo že govorili,
in na koncu rečemo besedo amen, tako naj bo. Verniki pritrdijo duhovnikovi glavni prošnji in jo s tem naredijo za svojo. Kako je to zanimivo. Duhovnik izreče glavno prošnjo, verniki za amen pritrdijo tej prošnji in tako to glavno prošnjo naredijo za svojo. Naj bodo naša srca tam, pri Bogu, ne pa tukaj na zemlji. Potem se pa vsedajo k poslušanju beril. Mašna daritev. Veste, ko sem bil še kot novomašnik, sem zapisal tole pesem. V čar nebeškega akorda vriskam sursom korda. Zjutraj panem angelorum, duša angelski že kruh okuša. Torej, kviško srca, sursom korda. Potem nadalje, Bog do mene se poniža, čista rosa lilih belih, kri se Jezusova skriža, toči v moj preprosti kelih. Če zmolil bi neštete rožne vence, do kraja onemogel od klečanja, razbičal do kosti se v znake sanja, izjokal morje solz in solz studence, povzdignil s tem bi laudes matutinas, po svetem pismo pa cerkev uči nas, po vrednosti neskončno vse prekaša, če tudi ena sama tiha maša.